Okay, danes sem vaju ulovila med snemanjem druge sezone serije Vse punce. Ja, ali samo sekundo, z kadar mi... Hvala. Danes smo na setu serije Vse punce mojega brata, snemate drugo sezono. Kaj mi lahko poveste, kako gre? Dobes gre. Jaz to, kukor leto znam besedilo. Ful čut. Ja, jaz ga čutim. A si ga ti napisal? Mogoče. Ja, ne, mislim, tudi eno četrtino celotnega besedila. Zato je lažji verjeten. Svoj del si napisal, glede na to, da ste štirje? Ne, a veš, da ne. Ne, sem se prav izogibil temu, da nisem vse skozi sam zase pisal. Liš zaradi tega, da ima še malo druge fore, da nisem samo moje. Da so še malo od Juša, pa od Urške, pa odobna. Beti je tudi pomagala. Dala je dve ideji. Oh my god, sploh ni res. Jaz itak si ujemljam kar na setu, veš. Ja. V svobodo, da malo povem po svoje. Se smo ful veseli. Sej loha, ne. Ne, no več, da se zafrkavamo. Coming. Znaš, kaj ga nobeč je šteka? Ne, sam ti ne. Busi, busi. Čau, odkje že? Kaj? Se ne spomniš na ene neprespane noči? Manca brez panca, se res. Nisi mogla spati in zato si se odločila, da me boš gledala med tem, kaj jaz spim. Ok, kakšne zgodbe nas čakajo v drugi sezoni? V drugi sezoni sva mi dva all over each other. Če sva imela v prvi sezoni konstantno čelne, pa tako naprej sva zdaj popolnoma skupaj in z veke vekomaj. No. Kva? Ne vemo, ne. Hočeš kaj povedati? A ja, ja, imaš prav, ja, ne vemo tega. Sploh ne vemo tega. No, ker smo že glih pri tem preobratu, vidva sta zdaj bolj monogamna. Naslov serije pa Vse punce mojega brata. Ti si ta brat, ne? To se zdaj... Ne, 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 to je ta fora. Veš, Vse punce mojega brata, ne veš, kjer ga brata zdaj. Ha, v prvi sezoni mislimo, da si ti. Tako, ampak se pol to... A, moj bog, kot... Jo, kako mi gre na živce, da si ti moja punca, ja, veš to? Če gre meni na živce, da si ti moj tip, od vseh fucking tipov, ko bih jaz lahko imela ti. Sama si si kriva, ne? Vem, ne. Beti, povej, brata Valič sta precej priljubljena, en bolj, en manj, odvisen, kdo jih ima rad, ne? En ima rajš Vida, en ima rajš Domna, povej, kakšna je tvoja izkušnja z bratoma Valič? Kaj poveš zdaj? Urej, mislim, jaz si prej tak nisem poznala pri to serijo sploh. Pa v bistvu sem imela malo predsodkov, če povem iskreno. Ja, ne, sploh za tebe. Ja, sorry, ampak zaradi tega, ker tako, ne. Ja, tak komik nek. Ja, pa tako neki si naven, neki cel zajeban, v resnici se ful fajn, pa ni glih tako, ne. Tako da potem sem imela ful boljš, kakor sem mislila, da se bom, ne. V bistvu sta poboljšala to, kar je ona mislila. Ja, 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 absolutno. Mislim, za Domna sem itak imela podobno mišljenje, kakor ga imam še vedno, ampak zato pa ne. Sorry. Kaj si dejansko mislila? Sploh ni bilo zaradi medijev. Ja, res sem zanimala. Ne, mislim, je bilo... Ja, ne, v tem smislu, da pač imaš to neko... Recimo tako, ko se ni sklele zabavo najprej 5 minut, ne, s tem nekim... Pač imaš to neko persono, ki jo imaš ful na ven in je ful tako in zna biti dost odbijajoča na začetku. Sploh, ker greš nekam... Mislim, te. Na over. Ok, ja si me vprašal zdaj, da zgovorim, ali gremo Jožico sosedo. No, ampak pol pa pač sem tako, mislela sem, da bova se lahko ugovarjala sem neke... Floskne. Ja, pa da bo vse rečilo. V resnici pa je ok, ne. Tako. Se pravi, ima vid globino, ki je drugi ne pričakujejo. Wow, kako globoko, ne? Ja, mislim, dejmo, tako reč. Ne, ono še bolj požalno.